Jaz sem Berglas, ne? To je čist drugač občutek, res imaš isti primek, veš, da si zdaj res njihov. Ko nekako prek fotografije stopaš nazaj, vse pravzaprav podoživiš sveže, pa je dovolj samo ena fotografija, ker niti ni tvoja, ne? Ja. Ampak v ta čas lahko stopaš. Ne? Sprejeli so lepo nas, vsaj včasih smo se tudi skregali še s teplimi trije, ko sem leta najmanjši skupaj. Drugač pa dosmet pa tudi naučil teh stvari, tudi ta, ki je tudi še zdaj tam, ne, ki so bile skupaj v rejniški družini od Mejhanga, likati, vezalke zavezvati, če smo pri tem na kolesu brez koleškov se voziti in take stvari. Ne. Fajn je tudi, da bi ti otroci imeli mečkem enake možnosti, tako kot imajo ostali. Sem imela ene same velike želje. Obred posvojitve, to je bilo meni bolj, kakor šlo poroka. Mor na poroki se polubčka, ali kaj ne rečemo. Ne. Tukaj sem me pa on poljubil. Ne, je rekel, da si pa res naš. In, tale, ne. In ona je rekla, prid k mena, ne. Res uno. Kad se otrok rodi, pa ga stisne k sep mama. Tudi to bo še prišla zdaj ti, tudi? Ja. Ajde, otrok, sejmo. Je se bila tema rejništvo, pa homoseksualci. Zdaj pa samo kmetija. Bog ne daj, da se meni kaj zgodi in da moji otroci grejo v rejniško družino. Vse tako, kot je zdaj, se bom grobo obračala.